Pozdravljeni v posebni video lekciji o učenju katerekoli pesmi s pomočjo programa Audacity. Bistvo tega programa je, da lahko spremenite dur, torej višino tonov, in upočasnite sam tempo. To nam zelo olajša iskanje posameznih pravilnih tonov, ki jih moramo zaigrati. Seveda, potrebujete pa nekaj posluha. Na tem mestu je tudi vprašanje, če se lahko vse sami naučimo. Zakaj potem sploh še potrebujemo učitelja, oziroma ali ga res potrebujemo? Moj odgovor je, da ne potrebujemo učitelja, vendar nam lahko zelo koristi, saj nas spodbuja, usmerja, poskrbimo, da se res pravilno naučimo in tako naprej. To seveda ne pomeni, da moramo imeti učitelja celo življenje, ampak na začetku je to zelo priporočljivo. Tako da vam bom najprej pokazal, kje in kako najti program Audacity ter kako se ga naloži. Do programa Audacity pridemo na zelo preprost način. V spletni brskalniku tipkamo Audacity in že prvi zadetek bi moral biti pravi. Poleg različice za Windows imate na voljo tudi različici za Mac in Linux. Sam pa bom uporabil za Windows, tako da mi lahko kar sledite. Poleg osnovne različice programa si lahko dodatno namestite še razne vtičnike in knjižnice. To je, če želite dodatne formate pri uvozu in izvozu pesmi in za efekte pri obdelavi zvoka. Pri namestitvi imate na voljo več jezikov, med drugim tudi slovenščino. Čeprav je program brezplačen, ponuja kar veliko različnih možnosti. Med drugim lahko snemate svoj zvok iz mikrofona in zvok iz računalnika, se pravi recimo, če bi na YouTube gledali nek posnetek in bi želeli dobiti zvok, lahko pa tudi samo uvozimo posnetek v obliki MP3 in ostalih formatov. Vse te posnetke lahko po želji urejamo na najrazličnejše načine, kot je na primer rezanje, združevanje, dodajanje efektov, upočasnjevanje, ojačanje in spreminjanje tona. Poglejmo si skupaj primer snemanja z mikrofonom. Mikrofon nastavimo tukaj. Da dobite pravo nastavitev, morate malo poskušati, saj ima lahko vsak drugače. In ko imamo enkrat nastavljen mikrofon, pritisnemo na rdečo pikico in začne se snemanje. Na isti način lahko postavimo zvok iz računalnika, samo da je treba rahlo spremeniti nastavitev. Da lahko jaz snemam z računalnika, sem moral spremeniti nastavitev iz mikrofona na driver. Če z nekim predvajalnikom predvajamo glasbo in jo želimo posneti v program Audacity, je pomembno, da imamo pri tem predvajalniku glasnost nastavljeno čim više. Medtem, ko imamo lahko zvočnik tudi izklopljen. Pokazal bom primer snemanja glasbe iz predvajalnika. Če imamo neko zvočno datoteko, jo lahko odpremo na sledeč način. Tako izgleda zvočni zapis v grafičnem načinu. Danes ne bom uporabil zvočne datoteke, ampak bom kar iz YouTube-a posnel pesem, ki jo še ne znam igrati. To bo pesem od štirih kovačev, Čakal sem deklico ob potoku. Tako, pesem je posneta, sedaj pa se lahko lotimo dela. Kot sem že omenil v uvodu, sta najbolj pomembni zadevi upočasnjevanje tempa ter sprememba tona. S spremembo tona mislim na originalno glasitev, v kateri imamo zvočni posnetek, da jo uskladimo z uglasitvijo naše harmonike, na katero se bomo pesem učili. Torej, najprej moramo poznati originalno glasitev. To lahko storimo na primer tako, da vzamemo klavirsko harmoniko in poleg pesmi iščemo dur, v katerem pesem igra. Lahko uporabimo tudi klavir ali kakšen drug inštrument ali celo virtualni inštrument. Ker vsi tega najbrž nimate, bom uporabil metodo slepega poskušanja. To pomeni, da bom originalno glasitev spreminjal po pol tona toliko časa, dokler se ne bo uskladila za mojo harmoniko. Preden to storim, naj podam še nekaj napotkov. Najprej je dobro vedeti, koliko delov ima pesem in v kakšnih višinah se igra, zato da si lahko mi že zamislimo, kje bomo mi igrali na svoji harmoniki.
Če ima pesem recimo tri dele, ki se originalno igrajo v C, F, B durih, potem to pomeni, če imamo mi DSAS harmoniko, je najbolje, da to razmerje med deli upoštevamo. Če se namreč prvi del igra v F duru, potem bi ga mi morali igrati v S duru. In če pogledamo to pesem od štirih kovačev, ima samo dva dela, torej imamo nekaj več prostora, ki bomo razporedili ta dva dela. Je pa še vedno dobro upoštevati razmerje med deloma, kateri del se igra više, kateri pa niže. Zato si moramo pesem najprej dobro poslušati, da to lahko ugotovimo. Tukaj imamo sedaj naš posnetek z YouTube-a. Z modro črto lahko vidimo celotno pesem, ki traja skoraj 3 minute. Če hočemo povečati, lahko tukaj pritisnemo na plus ali minus za zmanjšanje. Lahko pritisnemo CTRL in s kolečkom vrtimo, da približamo ali oddaljimo. Potem, če držimo levo miško, lahko potegnemo in označimo posamezen odsek in ga zopet samo ta odsek približamo. Če hočemo vse skupaj izbrati, lahko tukaj kliknemo na izberi in vse ali pa zopet CTRL in A. Če želimo predvajati, kliknemo in od tistega mesta se bo naprej predvajalo. Pa če gremo od začetka in malo približamo, tukaj kliknemo na zeleno in začne predvajanje. Sedaj, da ustavimo, pritisnemo zraven zelenega. Torej, s tem smo prekinili in če na istega še enkrat kliknemo, od tam nadaljujemo. Čakal sem biti samo ob otoku. Torej, od tukaj nadaljujemo, če pritisnemo zraven zelenega desno, pa se ustavi in gre na začetek. Gre v bistvu od tam, kjer smo kliknili, da označimo. Če tukaj kliknemo, predvajamo. Pauza in potem stop. Gremo nazaj na to črto. Sedaj, če pogledamo spremembo višine tona in če hočemo kakšne popravke, lahko tukaj pritisnemo na puščico nazaj. Prav tako lahko predvajamo z tipko space. In s tem naredimo tudi stop. Torej, če označim nek del, dam na učinek, spremeni višino tona. Sedaj, če ne vemo, od katerem duru smo, lahko pač poizkušamo. Tukaj damo lahko predogled. Tukaj piše, za koliko pol tonov spremenimo višino. Če pustimo prazno, je to, oziroma moramo nekaj napisati, če je nič, potem je isti ton. In če sedaj poskusim zraven igrati. Kot smo lahko slišali, je original dur isti kot je moja harmonika, torej As. Ker pa bi vam rad vseeno pokazal, kako je, če spremenimo ton, si zamislimo, da bi radi igrali v Esu. Torej, tukaj lahko nastavimo višino tona od. Poiščemo As in nastavimo tukaj S. In vidimo, da je 5 pol tonov niže, torej predogled. Lahko vidimo, da se ujema. Če ne vemo, kater dur imamo, potem lahko enostavno spremenimo po en ton. Torej, lahko bi dali minus 1. Ali minus 2. Vseh pol tonov je 12, lahko bi dali tudi minus 12. Pri minus 12 se že ponovi, če bi recimo morali nastaviti minus 10, predlagam, da bi na mesto minus 10 izbrali plus 2, oziroma minus 5 je enako plus 7. V tem primeru je boljše izbrati minus 5, saj
vseeno bolje zveni kot 7 plus. Ko najdemo, katera razlika je prava, enostavno vse zajamemo, CTRL plus A in tukaj spremenim pol tone in potem v redu. Jaz sedaj ne bom ničesar spremenil, ker imam že isti dur. Če bi pa hoteli tempo spremeniti, lahko vse označimo, CTRL A, tukaj je učinek, spremeni tempo, tukaj imamo odstotke. Sedaj ne predlagam prevelikega minusa, ker se res grdo sliši, ampak tam nekje do minus 30 je še v redu, odvisno koliko rabite upočasniti. Lahko zopet predogled ali v redu. Jaz zaenkrat ne bom ničesar spreminjal, če bom pa rabil kakšen odsek, bom pa posebej označil. Poglejmo si sedaj še primer za Slavkovo pesem Muzikant. Dur ni BSAS, niti CFB, pa poglejmo, kater dur je. Tukaj sta dva dela, prvi del, kjer se poje, je niže, drugi pa više. Se pravi, lahko igramo prvi del v B-ju in drugi del v S-u ali prvi del v S-u in drugi del v A-su. Sam bom igral prvi del v S-u, tako da bom sedaj uskladil originalno glasitev z S-durom. Tukaj bom označil del pesmi, gremo na učinek, spremeni višino tona in gremo kar najprej minus 1. Ne bo prav, minus 2. Tudi ni. Pa je že bliže, še malo. Tako, ta dur je pravi, če še tukaj pogledamo, šli smo za 4 pol tone. Original glasitev je cis, fis, ha, mi imamo pa BSAS, 4 pol tone. Zdaj pa vse označimo in spremenimo višino tona za 4 pol tone za celo pesem. Sedaj imamo pesem v BSAS. Ker smo znižali za 4 pol tone, se tukaj petje sliši že malo čudno, ampak vseeno se da slišati melodijo. Pa si sedaj počasi poglejmo uvod. Ne bi smel biti pretežko. Še skupaj. Pojdimo sedaj naprej. Muzikant sem se žive dni, godem loši narodni. Pri Slavku je značilno, da ima neke svoje vložke, ki jih je kar težko posnemati, zato bom najprej se naučil melodijo, ki jo poje. Muzikant sem se žive dni, godem loši narodni. Prvi del nekako imamo. Dosti krat, ko potem harmonika igra solo, se malce razlikujejo takrat, ko pojejo, tako da se sami odločite, ali boste upoštevali solo harmoniko ali melodijo petja. Sedaj poznate osnovne funkcije programa Audacity, upam, da vam bo v veliko pomoč.